Ponosni so tudi na pred leti urejeno gozdno-učno pot Čateške stezice, o kateri nameravajo izdati zbornik. Njihovi najljubši obiskovalci so romari, turisti, ki pridejo v gostilne, in pa otroci. Otroci, ki pridejo v center šolskih in obšolskih dejavnosti, oni redno obiskujejo stezice in pa z ekskurzijami tudi vsi osnovnošolci v občini Trebnje. V prihodnje bi radi na Zaplazu postavili razgledni stolp, sicer pa bodo še naprej delali na prepoznavnosti kraja. Še vedno se namreč najde kdo, ki jih zameša s Čatežem ob Savi. Nekako nam ne uspe še rešiti problema italijanskih turistov, ki s prikolicami vneto pridajo sem le v Čatež, pa vendarle nočejo tukaj ostati, nočejo iti v gostilno na pijačo ali pa na kosilo, ker so pač jezni, ker so zašli, ne. Turistično društvo Čatež vsa leta sledi osnovni niti turistične društvene organizacije, pravi prvi mož Turistične zveze Dolenjske in Bele krajine. To je skrb na eni strani za urejeno okolje, po drugi strani pa jasno za gostoljubnost, katero želimo doseči, in turistično društvo Čatež dejansko prispeva in pripomore, da je Dolenjska še lepša, kot bi bila sicer. Drugo desetletnico delovanja društva iz trebanjske občine so sicer pospremili s kulturno-zabavnim dogodkom Čatež skozi čas.